Lepo pozdravljeni, moje ime je Pija Kapitanović in sem avtorica podcasta Na robu. Tu z zanimivimi sogovorniki odkrivamo teme, ki so na meji individualnega in kolektivnega. Tokrat o tem, ali smo Slovenci res delovni narod. Z menoj je Klemen Šeček, lastnik in izvršni direktor podjetja Iskra, enega največjih slovenskih podjetij. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Najprej ste mi rekli, da vam ni všeč, da vas nazivamo kot eden najbogatejših Slovencev. Zakaj gre to povezano s to kolektivno našo zavestjo, ko ne maramo bogatih, ko jih imamo za tajkune, za neke, da ne rečem, slabiče, ali nasplošno vas nekaj drugega moti pri tem nazivu? Ne, mislim, da to sem vas prosil, da me tako ne kličete, zato, ker me to ne definira. Mislim, da me čist druge kvalitete pa vrednote pa aktivnosti definirajo in se mi zdi tudi v Sloveniji je to nek tak slabšalni pojem in v bistvu, če ima neki negativno konotacijo, se mi zdi bolje, da je neuporabno. Pa se vam zdi, da je prav, da ima bogatstvo negativno konotacijo, je bogatstvo slabo? Glejte, jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da je to gibalo napredka. V bistvu spomnite se verjetno izjav gospoda Anderliča, ko je odpiral Schellenburg, je povedal, da pač elite definirajo narod in elite poskrbijo za to, da pač gre narod naprej. Jaz se s tem strinjam. Brez bogatih ni napredka. Mi smo tisti, ki v bistvu stvari premikamo naprej in v končni fazi v bistvu tudi vse, kar se nas tiče v državi, in posod okoli nas, v bistvu brez nas se stvari ne dogajajo. V podcast sem vas povabila zaradi vaše objave na LinkedInu, kjer ste mi tako zelo zanimivo pozvali ljudi, vaše sledilce oziroma pač vse potencialne vaše zaposlene, da se vam pridružijo pri ustvarjanju vašega podjetja, ki pač trenutno zaposluje 1600 ljudi, deluje v različnih segmentih od energetike, mobilnosti, prometa, ljudi, delništva, nepremičnin, vse nekako v skladu s trajnostno preobrazbo. Zapisali pa ste, da želite tisti, ki razmišljajo drugače od socialistične utopije. Kaj se je zgodilo po tisti objavi? Koliko ljudi se vam je javilo? Precej. Jaz sem bil zelo presenečen. Praktično en večer prej sem ta post napisal, pa sem ga dal na delayed schedule. Pa sem še potem malo razmišljal, v bistvu, a sem prav naredil, ali nisem prav. Bil sem jezen, zato ker zadnje čase sem veliko prebiral tudi na LinkedInu o tem, o delu doma, pa o neomejenem dopustu, pa o, ne vem, ljubljenčkih na delovnem mestu in to so vse take lepe, všečne teme, ki se lepo berejo in pač je normalno, da stisneš like, ampak se mi zdi, da pač drvimo pa kot družba, kot civilizacija, kot Slovenija, kot Evropa, pač drvimo v nek zid in čist dober, se mi zdi, da se bomo en dan zbudili in smo razbiti noter v zidu. In sem potem pač, ker vidim, da se stvari ne vrtijo na ta način, sem enostavno objavil ta post, kjer sem povabil ljudi, ki vidijo, da enostavno ne delo ali pa manj delo ne more biti v bistvu poslovni model, ki ustvarja blaginjo za vse. In sem bil presenečen, ker enostavno se ste sami videli v bistvu, to je v Sloveniji objave ne dosegajo veliko lajkov, ampak ta objava mislim, da je šla skor do 700 lajkov in se mi zdi, da v bistvu kdor res tako ne misli, na LinkedInu ne rabi stisniti I like, se strinjate. In tukaj pa so ljudje podprli to in v bistvu sem bil presenečen, ker sem potem začel dobiva zelo veliko sporočil, tudi če ste gledali komentarje, ker komentarji so vedno zelo pomembni. Tam vidite, tudi na novinarske članke, v bistvu eno novinarski člank, drugo so pa komentarji. Tam jaz vidim stanje duha. Jaz recimo, ko berem nek časnik, ne, v bistvu online, vedno pogledam, kakšni so komentarji, ne, ker to se mi zdi, da v bistvu precej definira stanje duha v družbi, ki prebira neko objavo. Ja, in v bistvu takoj po te objavi so začeli leteti noter pozitivni komentarji in tudi v bistvu v končni fazi mislim, da v tistem dnevu sem dobil že skor nekih 30
prijav, prošenj, v bistvu predlogov, deva se srečati, pa deva pogledati, a mava neko zgodbo. In v bistvu moram povedati, tega mislim, da je 2 tedna. Uh-huh. In v teh 2 tednih praktično sem skoraj vsak dan sem bil, ali sem se z nekom slišal, ali sva že imela razgovor. Uh-huh. In sem bil v bistvu zelo presenečen, da obstajajo ljudje, ki jim pač ta konstelacija dela od doma, neomejenega dopusta in vsega tega ne odgovarja do te mere, da bi to podpira. Ja, delo je namreč en tak zanimiv koncept. Marsikdo si misli, ja, delamo zato, da dobimo plačo, pa da se potem lahko fino imamo popoldan. Ampak v resnici, če bolj podrobno pogledamo, pač to ne res. Videli smo že pred kar nekaj desetletij, ko smo prešli z 12-urnega na 8-urni delovnik, da pač ljudje niso ta čas namenili temu, da bi se kulturno udejstvovali, da bi se izobraževali bolj dodatno, ampak pač smo nekako stagnirali. Človek je v zadnjem obdobju stagniral, bi se lahko reklo. Zdaj, ko se pogovarjamo o temu, da bi prišli na 6-urni delovnik, pa tudi vi pravite, tudi to bo vodilo samo v še več časa preživetega za zasloni. Ja, drži. Mislim, če pogledate recimo screen time naših otrok, pa meni je to zastrašujoče. Jaz vsake tok časa pogledam screen time svojih 3 otrok in vam moram povedati, da se zgrozim. To je praktično že na nivoju delovnika, ki ga zaposleni preživi v službi. To je 8 ur in to ni v redu. To ni v redu in še nisem videl študije, ki bi odkazovala na to, da je čas preživeti na pametnem telefonu, čas, ki je kvalitetno preživeti in ki prispeva k dobrobitu človeka. Definitivno delo je pač nekaj tazga, kar nas izpopolnjuje, kar nam daje nek občutek vrednosti tudi, ampak je res vsako delo takšno? A res lahko morda od proizvodnega delavca pričakujemo, da bo delal tudi 8-12 ur, neprestano, brez nekega, ne vem, daljšega počitka. Lahko vsako delo enako vrednotimo oziroma rečemo, da pač je to, ki izpopolnjuje, ki nam daje nekaj več? Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da tukaj razlike so. Uh-huh. Mi imamo vodilni kader v Iskri, imamo navado, da gremo večkrat na leto, gremo v proizvodno. Jaz vam povem po pravici, da smo hitri, da normo dosežemo, razen če gre za neka res hudo komplicirana ročna dela, normo dosežemo. Vendar pa jaz rabim odmor. Jaz, če grem delati v proizvodno, jaz v bistvu odmor potrebujem, se moram spočiti. Jaz sem zelo hvaležen tistim našim zaposlenim, ki v bistvu oddelajo ekstra miljo, tudi v proizvodni ali pa predvsem v proizvodni. Tudi nekateri delajo 10 ur, nekateri tudi potegnejo delajo 12 ur. Konkretno pri mojem bratu v Elki v Zagrebu v bistvu imamo take urnike, da delamo po 12 ur, tako imenovani ruski urnik. Tako da to se da, je pa to seveda pogojeno s tem, da v bistvu da so okoliščine delovna mesta take, da zaposleni to lahko naredi. Po drugi strani, menedžerski del v bistvu se mi zdi, da sta neka 2 svetova. Na eni strani govorimo o tem, ne 8, pa 7, pa 6, pa ne vem kaj, pa v bistvu delo doma in vse te stvari. Po drugi strani pa gledam v bistvu svoje kolege, pa vidim, da v bistvu da noben od nas ne dela 8 ur. Bolj bi rekel, da se dela 12 plus ur, da se dela vsak dan, da si skozi online, ker enostavno stvari je treba narediti. In žal, kakorkoli sem jaz sposoben ali pa ne, enostavno jaz v 8 urah tega, kar je na mojem krožniku, jaz ne morem narediti. In kakorkoli se to grozno sliši in čudno, enostavno tudi za vikend v bistvu se moj delovnik normalno začne, danes se moj delovnik začel malo pred 4. uro. Kako boste potem vi pri sebi uvedli to zapovedano pravico do odklopa, ki se nam obeta? Do 16. decembra je potrebno naš pravni red, če se ne motim, uvesti. Jaz nisem toliko noter v detajlih tega. Jaz se razumem, da to evropsko direktivo je potrebno najprej spraviti v normativni okvir v Sloveniji, se pravi v zakon, to se bo zgodilo. Potem se bomo pa delodajalci tega mogli držati. Ne? Sej delodajalci se pač vsega moramo dosledno držati. Vam pa povem, da sem bil pred dvema tednoma sem bil pri kolegu v Nemčiji, direktor nabave v milijardnem koncernu, ki mi je povedal sledeče. Je rekel, lej Klemen, jaz težko upravljam svoje delo,
gospod ima, po moje, tam med 55-60 let, je rekel, glej, Kleno, jaz težko upravljam svoje delo, zaradi tega, ker mandatori imamo 120 dni, mora biti moj zaposleni, mora biti na delu od doma. V tujini je to delo od doma predvsem pogojeno s tem, da je plačilo nižje. To je kontra temu, kar je v Sloveniji, kjer bi delodajalec mogel še doplačati za uporabo delovnih sredstev doma. V tujini je načeloma delo doma atraktivno za delodajalca zaradi tega, ker je plačilo v tem primeru nižje. In je rekel, glej, zaposleni vsak dan sproti določa ali bo doma ali bo v službi, pri čemer pa je mandatori, da je meni na voljo med 10. pa 2. uro. In je rekel, glej, se pravi, do 10. ga ne smem klicati, po 2. uri ga tudi ne smem klicati. Je rekel, glej, se mi smo popolnoma neučinkoviti. In se mi zdi, da v Evropi, in to nam tudi v končni fazi očita Mario Draghi v tem svojem zadnjem poročilu o konkurenčnosti v Evropi, da v bistvu smo mi regulacijo pripeljali do te mere, da je regulirano popolnoma vse in da postajamo popolnoma neučinkoviti. Kaj pa recimo naš odnos do dela, nekaj delov od doma, ok, ne delajo vsi od doma. Kaj pa, ko smo tam, se ni nujno, da je potem človek, če je tam pa tudi učinkovit, se to vemo, da verjetno ni glih to dvoje tisto, kar je odločilno. To se vam zdi, kakšen imamo odnos do dela? Glejte, kar se tiče odnosa do dela, Gallup vsako leto objavi raziskavo stanje duha, bi jaz temu tako rekel. Številke za letošnje leto so za Evropo zaskrbljujoče. 13% je zavzetih, se pravi, na delovnem mestu je samo 13% zavzetih, medtem ko je v Ameriki ta številka 33. Na drugi strani je pač posledično toliko nezavzetih, pričemer je pa zaskrbljujoče to, da je v Evropi v porastu število aktivno nezavzetih. Mislim, da ta številka že narasta čez 20%, to pa pomeni, da teh 20% aktivno vsak dan v bistvu ruši svojega delodajalca. Aktivno deluje proti svojemu delodajalcu. To, in to je študija, ki jo je objavil Gallup pred dvema. A to opažate tudi vi, imate pač ogromno podjetje na delovnih mestih, opažate to, kako se to kaže, če se mogoče lahko bolj konkretno? Glejte, ja, to se kaže. To jaz mislim, da se kaže. V končni fazi, tudi če pogledamo v bistvu situacijo v Sloveniji, v bistvu vidimo, da mi poslovno ravno ne briliramo. Ravno danes jutri je nek časnik objavil v bistvu poslovanje avtomobilistov v lanskem letu, pa kakšna je situacija v letošnjem letu in situacija je daleč od rožnate. Jaz se res bojim tisto, kar sem pred začetku rekel, da mi gospodarsko, da Slovenija drvi ne obrezno, ampak v zid noter. In se bojim, da bomo presenečeni. In bi mislim, v postu ali pa v predelu pogrešam to, recimo koliko smo ponosni na naše športnike. Ne? V bistvu pa so, ne vem, na predzadnjem evropskem prvenstvu so fanti v bistvu bili prvaki Evrope v košarki. Pa v bistvu Kaj smo zdaj naredili, Janja Garambret, kaj je naredila na olimpijskih igrah, pa kaj v bistvu naša kolesarja delata. Ne? Se Slovenci smo spojili popolnoma vse. In mislim, da v bistvu to, kar definira te ljudi, je neka želja, strast, pa tudi lakota. V bistvu lačni so zmage. Mi v Sloveniji, pa to ne velja samo v Sloveniji, to velja nasplošno za Evropo, mi nismo več lačni. Mi počas dosegamo stanje saturacije za vsem. Imamo zadost vsega in v bistvu in tam tudi ta moto, ta drive v bistvu pada in zato nam gre zmena slabše. Lahko potem sploh kaj naredimo, to se pa sliši zelo tako brezizhodno, ker seveda ne bom rekel, gremo zdaj pa zdaj nalašči imeti vojno, boh ne dej, da bi spet bilo treba obnavljati, a ne? Kaj lahko sploh, da bi vseeno si želeli živeti vsaj enako dobro, kot živimo do zdaj? Ja, mislim, se to naše pričakovanje. A je tako, naše pričakovanje je, dajmo živeti 100 let, ne? Dajmo imeti najboljšo medicinsko oskrbo in dajmo imeti takoj, ne? V bistvu, pa dajmo za to v bistvu plačati čim manj. In tukaj ena plus ena, kar ste prej sami rekli, enostavno, ena plus ena ni dva. In dokladni sistem ne bo več funkcioniral. In če želimo mi ohranjati, ne vem, da upokojevanje, ne vem, pred 63 letih za moške, pri čemer pričakujemo, da bomo živeli, ne vem, 90 plus ali pa 100 plus,
Potem enostavno matematika ne funkcionira. Kaj zdaj narediti? Ne? To je bil Mario Draghi zaprošen, da v bistvu pripravi to svoje poročilo. To poročilo je zdaj šlo in rekel je tako. Mislim, zdaj govorim po domače, tako kot se zapomnil. Nisem prebral celih, ne vem, 400 strani tega poročila, ampak glavni poudarki so sledeči, da mora Evropa vložiti na leto 800 milijard evrov, da moramo to vložiti v prvič v tehnologije, drugič v raziskave in razvoj in tretjič v trajnost. Ker tisto, kar pa je objektivni problem za Evropo, pa je, da ne vem, od nekih 44 ključnih tehnologij na svetu, praktično niti ena evropska država ni ena ali dve v niti eni od teh 44 kategorij. V bistvu, če na to dodamo še, ne, nimamo nekih naravnih virov, ne, v bistvu imamo staro populacijo, poprečna starost v Sloveniji mislim, da je 45 let, od 2 milijona ljudi jih ima volilno pravico 1,7 milijona, se pravi, imamo mi samo 300 tisoč Slovencev in Slovenk, ki so pod 18 let. Imamo nizko rodnost, torej ne moramo pričakovati, da se bomo prihodnosti karkoli spremenilo. Ja, v bistvu človek bi rekel, da smo v banani. In po moje smo, kar pomeni, da more najverjetneje, se to je težko reči, ampak do nekega hard reseta more pridati. Ker drugač v bistvu ne bomo splavali spet navzgor. Nedavno sem slišala, da se Evropa počasi spreminja v muzej, v katerega bodo pač in Američani in Azici prihajali na počitnice in se ogledovati pač neko kulturno tradicijo, ogledovati naše mogoče kulturne predstave, ampak tukaj ne bo nekega inovativnega, znanstvenega preboja, ki bi poskrbel za te glavne dileme morda, ki jih naj bi imel človek v prihodnosti, torej ne, zdravstvo, na okolje, blaginja. Ampak ne maram takih koncev, nič ne moramo narediti, tako pa če vseeno se mi zdi ta to zavest se da preoblikovati, če bi si začeli zavedati, da pač bo naš standard verjetno padal, če bomo tako naprej šli. Na kakšen način vi ste takrat ste v postu imeli socialistično utopijo? Koliko mislite, da ima s tem upraviti pač naš nekdanji sistem, koliko pa mogoče nek bolj sodoben duh časa? Ker vseeno sva rekla, cela Evropa je taka, ne? Pa vemo, da socialistično tradicijo ni imela cela Evropa, pa je vsa malo zaspala. Ja. Ja, spimo, ker se staramo na eni strani. Na drugi strani pa, če pogledate v bistvu, kaj se v Nemčiji dogaja. Ne? V bistvu ljudje si želijo spremembe in smo šli z Merklove, smo šli v bolj levosredinsko vlado, če temu tako rečemo. Ne? Ampak ta zadnje deželne volitve so pokazale, da Šulc ne uživa več zaupanja. Pričemer pa v bistvu so volilci se obrnili v obe skrajnosti, v skrajno desnico in skrajno levico. In to vprašanje spet, če je dobro, ker noben ekstremizem nikoli v življenju ni dober. Če bi stvari funkcionirale normalno, potem bi v bistvu vedno zmagovale politične stranke, ki so v sredini, kjer je največ ljudi pozicioniranih v sredini. Se pa bojim, da je danes praktično nemogoče dobiti volitve, če ljudem ne obljubiš popolnoma vse. Danes, če bi prišel politik in rekel, glejte, mi bomo mogli narediti radikalne reforme, bomo narediti radikalne reze, tak politik ne more bit izvoljen. Vemo pa vsi, da če se to ne bo zgodilo, enostavno so naši otroci brez prihodnosti. Ok, to je politično. Kaj pa morda v podjetjih, da bi bolj motivirali ljudi, da bi bilo bolj zavzetih? Imam bolniških, imamo tudi enega največjih deležev ljudi, ki so na dolgotrajni bolniški, velik poprečen, se pravi poprečno dni število v letu, ki je na bolniški, pri malo čez 50 se ne počutimo več zmožne upravljati svojega dela. Kaj pa tukaj, koliko gre tukaj za neko, včasih so rekli neka odtojenost od delovnih sredstev, pa tako. Kaj pa se tukaj da nares, da bo človek prišel bolj zadovoljen v službo in Jaz mislim, da to ni naloga delodajalca. Jaz. Staršev torej. Kinderstube se itak začne v zipki. Se ste prej rekli sami, da v bistvu je pomembna ta prva začetnih par let pro otroku. Jaz se s tem strinjam. V bistvu zipka te definira, se pravi starša te definirata, potem ima pa zelo velik vpliv šola.
Šola ima izjemen vpliv, do kje pripeljemo mi nekega posameznika. Ne? Tako da v bistvu to je pomembno. Ampak bi se zavzeli za več podjetništva v šolah, več te podjetniške miselnosti? Ma to ne vem, to čist dobro ne vem, v bistvu kakšna, tukaj nimam stališča, če sem čist iskren, do tega nimam stališča. Je pa ta absentizem, ki ste ga prej omenili, je velik problem. Mi smo pred COVID-om, mislim, da bilo državno poprečje tam nekaj, če 4% je bilo bolniških. Če pogledate danes, so te številke saj 50% više, pričemer, ko se mi benchmarkamo v bistvu elektroindustrija med sabo, v bistvu vsake tok časa pride okoli ena Excelica, kjer v bistvu pogledamo, koliko ima kdo bolniške, v bistvu vidimo, da nekateri govorijo že o 10% bolniški. Pričemer v bistvu... V Sloveniji, v tej naši branži. Ne? In potem v bistvu gledam, kakšne vse aktivnosti peljejo moji kolegi, ne, in to je praktično že težko narediti več za zaposlenega. Zato pravim, da nisem prepričan, če je na nas delodajalcih res popolnoma vsa odgovornost in breme za psihofizično sposobnost zaposlenega. Se pravi, uvedli ste vse, imajo, ne vem, možnost neke rekreacije, imajo sadje na delovnem mestu, ne vem, team buildingi, vse to smo uvedli, vse te neke ukrepe, ki naj bi bili na žisto v redu, pa vidimo, da pač je... Da ne deluje. Obratno pa, če gremo nazaj, marc 2020, v bistvu vlada razglasi izredne razmere, prišli smo prvič v mojem življenju v neko situacijo, kjer je bilo totalno negotovo, sonček je sijal, temperature so rasle, ampak država je v lockdownu. In takrat vam pa povem, da je bolniška, vsaj pri nas, pa tudi, kakor vem, pri ostalih, padla na praktično nulo. Takrat v bistvu je pa ljudi postalo strah. In meni je to grozen to ugotavljati. Ampak očitno, in to je res grozen in žalostno, da je strah zelo pomemben motivator. In to je narobe. Zelo narobe. Se pravi, ljudi je bilo strah, da bodo res, da se bo kaj slabega zgodilo in so postali in so delali. Jaz take zauzetosti, jaz vam povem, mi smo v tistem obdobju leteli, ker industrija se hvala Bogu, ni ustavila. V bistvu naročila so šla gor. To je bilo treba vse podelati. Tovarne so letele. To je letelo. To se je delalo tako, kot se nikoli prej ni delalo. In to je meni v bistvu antropološko mi je v bistvu ena velika zagonetka. Ne? Da v bistvu, da kaj vse, ko delodajalc narediš, na konc pa v bistvu pridemo do tega, da je strah tukaj pomemben. Čeprav palica in korenček vseeno nekako deluje. Kaj pa korenček, plače, so v Sloveniji lahko motivator, ker kakorkoli govorimo, da si želimo, da je delo, seveda pač je fino, da delaš nekaj, kar ti je pomembno, kar si čutiš, da si dober v tem, da imaš vedno mečkan, se pravi tega, da se moraš potruditi, da narediš nek rezultat, ker če ga upravlja z levo roko, ti je lahko hitro dolg čas. Vseeno je plača, je motivator, ampak v Sloveniji s temi davčnimi obdavčitvami, no, ni ravno tako. Glejte. Ja, mislim, jaz se lahko z vami samo strinam. Jaz mislim, da plača je motivator eno omejeno obdobje. 2-3 mesece. Potem v bistvu mislim, da nismo več zadovoljni s plačo. Mislim, da v bistvu je zelo malo ljudi, ki je zadovoljnih s plačo. Kar se tiče teh davčnih sprememb, davčnih obremenitev, jaz mislim, da je bil Robert Golob precej iskren, ker je v svoji predvolilni kampanji je povedal, jaz vas bom bolj obdavčil. A je tako? Tako da, mislim, karte so bile na mizi. Ja. Zdaj, voljivke in voljivci so se tako odločili in kasneje v bistvu se ta davčni primež začel večati. In zdaj imamo to situacijo, kakršno imamo. Zdaj, kako to rešiti? Na eni strani, država, če želi vse to dati ljudem, kar ljudje upravičeno pričakujejo, ne, potem v bistvu bo ta davčni primež samo še večji. Ker vsako leto mi v Sloveniji izgubimo 1% delovne populacije. Se upokoji, družba se stara. Se pravi, vsako leto moramo mal bolj priviti, zato v bistvu, da
da vzdržujemo sistem. Zato od teh vaših 700 evrov vi dobite samo 300, ker 400 gre za sistem. Ali pa, to je ena pot je to, da pač bomo ta davčni primer samo še stiskali, po drugi strani, mislim, se pa lahko odločimo, pa pogledamo v bistvu, kako to državo narediti bolj konkurenčno. Kaj moramo mi narediti za to, da v bistvu bo višja dodana vrednost? Ker problem, ki ga Slovenija ima, je, da zdaj leto 23 je bilo prvo leto, ko je rast stroška dela presegla rast dodane vrednosti. Naša dodana vrednost, to veste, da v bistvu je mizerna, v bistvu polovico nižja od recimo sosednje Avstrije, s katere se tako radi primerjamo in tudi bi težko rekel, da je življenjski standard v Sloveniji tako zelo slabši od življenjskega standarda v Avstriji, ampak realnost je, da smo mi za polovico slabši. In tukaj se mi zdi, da smo v totalni spirali, davčni primež stiskamo, hkrati iz dodane vrednosti namenjamo vedno več in več denarja za plače, mislim, da je zdaj ta odstotek 60%, kar pomeni, da od tistega, kar ostane, ni več denarja za nove tehnologije, za razvoj raziskave, za kapex, se pravi za vse tisto, kar bo ustvarjalo dodano vrednost. In jaz mislim, se moramo mi kot država odločati, kaj so tiste ključne tehnologije, dejavnosti, branže, ki jih bomo mi podpirali. Po mojem se moramo vprašati v bistvu, kako postati bistveno boljši, nam reku številka ena, ampak kako narediti konkreten napredek naprej. In nalit notar ves denar, ki ga mi premoremo za to, da se premaknemo naprej. In mislim, da vlada, ki bo to odločitev sprejela na ta način, da zna zmagati. Bo težko, bo hudo, bo veliki joka, ampak jaz druge rešitve kot to, da gremo v nekega takega, je niti za našo Slovenijo ne vidim. To je res, ampak vprašanje je, kako bo ta potem nova vlada to zabakirala, kajti pač znano je, da je do zdaj še vsaka politična skupina, grupacija, ki je omenjala neke gospodarske programe, pogorela oziroma ni dosegla niti nekaj odstotkov. Ampak, a veste zakaj? A ne, glasov voljivcev. Smo imeli že kar nekaj primerov, pa... A veste, od 1 700 000 voljivcev v Sloveniji, koliko jih je na državnih jaslih? Ja, polovica je javno uprave imamo. Milijon, še več torej. Milijon jih je na državnih jaslih. Kar pomeni, da to, kar jaz govorim, ne more zmagati. To ne more zmagati. Zato, ker enostavno je pol ljudi, ki rabi, da je država velika, je večji od pola ljudi, od naj od dveh, ki hodba vsak dan v službo in ustvarjava neko dodano vrednost. No, ampak tudi oni se morajo verjetno, se so razumljeni ljudje, zavedati, da denar, ki financira njihova delovna mesta, od nekje prihaja, da ga je potrebno nekje vzeti, da ne pride z bankomata, da obdavčujemo gospodarstvo za to, da dobijo... A se vam zdi, da je tako? Ne zdi se mi, ampak morda, ne vem, morda premalo to razlagamo, poudarjamo, ne vem, sej, mar si kdo v bistvu sploh ne ve, kako je proračun strukturiran, od kje pride ta denar, ne? Ja. Ne vem, je to težava ali gre res za neke vrednote oziroma neko, ne vem, neko stvar, ki pa jo ne moramo kar tako spremeniti z znanjem oziroma z neko... Se mi je zdaj šla v politično debato. Dobro, ja. Kako pa recimo novi zaposleni, ki pridejo k vam, dojemajo to, ta doprinos, to, da je treba pač prodati zadevo, da ni dovolj samo, da morda, ne vem, oblikuješ tam neki izdelek, pa reče inženirjo, ful je fajn, tole se ful sklada, če ga nekdo drug potem ne kupi, da je pač cel proces potrebno peljati, da je to zavedanje v nekem... To zavedanje, mislim, če me sprašujete v Iskri, ne? Ja. Pri meni in mojem bratu je tako, premati, da what you see is what you get. V bistvu, zadeva je zelo transparentna. Ok? Jaz, pa to doskrat slišam od ljudi okoli sebe, da imam prav, ampak da povem na napačen način. Pa se s tem strinjam. Jaz se s tem strinjam. Ampak se mi zdi, da moji sodelavci to cenijo, ker,
ker ni politike, nič ne pometamo pod preprogo, pod mizo, v bistvu direktno si povemo in v bistvu tak način komunikacije je izredno pomemben. In mi smo uspešni. Mi smo ful uspešni v koncernu Iskra. In delamo v letošnjem letu v bistvu čist kontra trgu. Vam pa povem, da to terja, da ne vem, bom rekel, da 10 ljudi, da dela res 12 plus ur na dan. In da smo skozi v džiru, da je skozi akcija, da se skozi nekaj dogaja, da so tudi odločitve hitre, da jih je veliko, da je več boljših ka slabših, In to nekak poganjamo naprej. Zaenkrat kaže, da to delamo boljš, kot to počnejo drugi. Pri čemer pa v bistvu, če pogledam svoj način vodenja, sigurno je manj demokracije kot kje drugje. Kaj to pomeni? Kaj je tisto? Zdaj nisem razbrala, kar rečejo. To imaš prav, ampak na robi poveš, ne na prav način. V bistvu, da gremo dost na hard, ne? Da v bistvu, recimo, jaz sem videl to, kar se bo zdaj zgodilo. Mene je bila stvar jasna. Mene je sam presenečala ena stvar, da smo mi v Evropi, predvsem pa v Sloveniji, tok časa zdržali. Mene je to presenečalo. Ker sem pričakoval, da se bo zadeva obrnila. In zdaj vidim, da se stvari orank obračajo. Jaz avtomobilske industrije nisem razumel. Men stvari niso bile več jasne že nekaj časa in se mi zdi, da se je dost sugar kautal in v Nemčiji in da se je sugar kautal pri nas v Sloveniji, da nam je bilo malo nerodan, tudi malo povedati, koliko je ura, ne? Ampak zdaj pa vidimo, zdaj pa ura resnice začela trkati na vrata. Zdaj pa vidimo, da bodo potrebne korenite spremembe. In spremembe se na... Spremembe, če jih hočeš narediti, moraš malo pogurati, ne? Moraš malo... Ampak, če ne vodite demokratično, če ste zelo strogi, pa tako, ja. Pa vemo, da je pomankanje ljudi, a ne, pa tako skadre treba ravnati v rokavicah, da ne gre za drugam, kako pa potem to? Radi me imajo. Evo, to je to. Radi me imajo. Jaz si drugače to ne znam razlagati. V bistvu sem zelo iskren, tako, kot sem zdaj z vami iskren. Mislim, to ljudje cenijo. Mislim, da ljudje v bistvu zelo radi delajo z ljudmi, ki povejo tist, kar si mislijo. Ljudje tudi radi delajo z uspešnimi ljudmi. Vse to, vse mi se radi delamo z uspešnimi ljudmi. A je tako? Ja, res, vse je tista debata, ki sva mi dva imela v začetku. Pa vse to je nekaj lepka. A je tako? Jaz sem ponosen na to, kar sva mi dva z bratom in oče, kaj sva mi naredili. Jaz sem na to zelo ponosen. Ne vem, zakaj ne bi bil. V končni fazi v bistvu dajemo delo 1650 ljudem, delamo v redu, smo slovensko podjetje, v bistvu spodbujamo slovensko lastništvo, vse v končni fazi, koliko nas je pa še ostal? A nas je 10 ostal ta velikih? Po moje nas ni. A ni to žalosten? Res je. Še vprašanje, prej ste rekla, ne, med korono so ljudje postali zavzeti, so delali, ne, ampak takrat se je pa tudi delo od doma uvedlo. Kljub temu so v tistem času se prav delali od doma dobro. Potem, ko se je pa to končalo, kdaj se je zgodil ta preskok, da pa so doma začeli luftati, če rečem tako? Lejte, ali se ne gre za to, da luftajo, ampak... Jaz sem ful učinkovit doma. Danes sem ostal ob 15:30 in sem bil že od 4 naprej, sem bil super produktiven in vam povem, da do takrat, ko sem pel psavan, kar je bilo po moje 6:30, v bistvu sem jaz naredil za 3 dni dela. In sem super učinkovit, ker imam mer, ker imam ben nemot, ker sam jaz pa kavica, pa članik in to je to. Pa pes zraven. In to odvisno od človeka. Zdaj v bistvu študije kažejo, ne, spet se vračam na ta galup, da delo od doma ravno ne deluje. Mar se kdo se počuti osamljenega, ja, ne, doma, če zelo, je ta nek... Ja. Zelo, to je bila pa še ena študija, tudi od galupa, ker pa prišla pa zdaj v roku zadnjega enega meseca je prišla ven.
kjer je bila pa poanta sledeča. Starost pod 30 let, delo doma je recept za, za povišano depresijo. Pri teh, recimo, jaz osebno, ko pa imam tudi otroka, pa mi to veliko, veliko odtehta, da lahko nekaj dni na teden delamo doma, ker namesto, da tukaj poslušam sodelavka, kako ona govejo, juho skuhajo, raj doma sama skuham, da mi jo potem popovdne ni treba. Tako, se mi zdi, da mogoče ne rabimo zdaj reči, to je za vse slabo, to je za dobro, ampak da je pač tukaj velika odgovornost vodi, da znajo predvsem, kdo kdaj, ne? Pa tudi kdo ima to odgovornost, da se vseeno pojavi na telefona. Ne? Se strinjam. Imamo po Sloveniji, kar se vodi tiče situacijo, ki je bolj body koncept, kot pa recimo postavljanje nekih mej ciljev, KPI-jev in tako naprej. Tako da tukaj jaz mislim, da nismo. Nismo dobri vodje. Ne, nismo. Nismo. Ja, prej mi je bilo všeč, kar ste rekel, ne, vodim ne mogoče ravno demokratično, ampak glih ravno to je, kaj daje neko mogoče občutek varnosti, da ta vodja bo poskrbel, ve, kam gremo, ok, če želim, da bo plača prihajala, mu sledi. Sledi mu, ker očitno dela dobro in pač vse bo v redu, ne? Kot pa če imaš nekoga, ki ves čas ne ve, kaj bi, ali bi imel to, ali bi imel uno, pa sprašuje ves čas zaposlene, kaj pa ti misliš, kaj bi pa ti naredil. Vredno je to do neke mere že prav, ne? Vprašati za mnenje, ampak moraš pa potem v bistvu verjetno sprejeti sebe. In it. It, to je to. Jaz sem rekel mojim sodelovcem, jaz sem rekel, glej, zdaj mi smo noter v nevihti in bo padal, iz posob bo padal, 360 stopin bo padal. Ampak sem rekel, glej, meni je jasno, kaj treba narediti, mi to delamo in v bistvu sam to vas prosim, da v bistvu, da kar rečem jump. Dajmo ne diskutirati, a bi mi skočili ali ne bi, ali koliko je nevarnosti, da bomo skočili in tako naprej. Ker vedno obstajajo nevarnosti, tveganja, vedno se lahko kaj zgodi. Ampak, če sem sprejel odločitev, gremo tja, potem gremo tja. Ker v končni fazi nosim odgovornost skupaj z mojim bratom za 1650 zaposlenih. Zakaj pa padajo stvari, kaj se dogaja? Ja, ta situacija v Evropi, ne? V bistvu, situacija v Evropi je po mojem mnenju kritična. Jaz mislim, da je v Sloveniji v tem trenutku kar nekaj podjetij, ki so v popolnoma identični situaciji, kot kar je bil MLM. In mislim, da se bodo zdaj v jesenskem času začele karte odpirati. In mi smo na to pripravljeni. Dobro. Najlepša vam hvala za vse vaše misli, besede, pa še kdaj. Hvala lepa tudi vam. Hvala za poslušanje in se vidimo prihodnjič.